Pozdravljeni. Mestna knjižnica Ljubljana, ki že leta prireja literarne in druge dogodke, začenja zdaj v sodelovanju z Mestnim gledališčem Ljubljanskim nov projekt. Mestno gledališče Ljubljansko v Mestni knjižnici Ljubljana med odrom in literaturo. To bo cikl pogovorov, ki bo potekal v knjižnici Otona Župančiča. Torej, oba svetova, knjižnico in gledališče, seveda družijo isti cilji in vrednote o vzgoji in o opolnomočenju bralcev oziroma občinstva za kritičen in poglobljen razmislek o času in prostoru. Saj oboji želijo občinstvu približati vrednost in razumevanje umetnosti, predvsem gledališča in literature. Torej, serijo pogovorov pa začenjamo z gostom, ki združuje, kot se reče, najboljše iz obeh svetov. To je Nejc Gazvoda, pisatelj, dramatik, režiser. Njegov najnovejši projekt je romantična dramska uspešnica Jazz. Več o njej in o vsem drugem pa seveda v pogovoru. Lepo pozdravljeni, Nejc. Zdravo, lep pozdrav nekje iz Bežigrada. Iz Bežigrada. Tako je, ja. Sem pa danes v Borovnici. Okay, super. BB. Glejte, meni se zdi takšno povezovanje naših dveh odličnih ustanov super. Mislim, da je tega v resnici bistveno premalo. Na vse zadnje, tudi vi različne forme kulturne ustvarjalnosti zelo organsko prepletate. Uvodoma vprašanje, ker sem vas v bistvu prej in verjetno sem vas tudi temeljiteje spoznala kot pisatelja. Zanima me, kako se pravzaprav odločite, kdaj je čas za gledališče, in kdaj je čas za literaturo? Kako to gre pri vas? Zdaj že nekaj časa ni bilo časa za literaturo, oziroma vsaj dal sem to na stranski tir, ne zato, ker nimam interesa, a ne? Ampak zaradi tega, ker se mi zdi roman ena taka stvar, ki si moraš popolnoma posvetiti, me je pa potegnilo potem v vse neke druge vode, a ne? Ampak od nekdaj sem pač obožval uprizoritvene zadeve in naj bo to pač režija zdaj konkretnih stvari, je to film ali je to predstava, ali pa pisanje za nov odr, za na ekran in to. To je bilo v bistvu še mogoče neka skoraj enakovredna ljubezen, takrat, ko sem o tem začel razmišljati, ne vem, nekje recimo v srednji šoli. A ne? No in potem, ko me je pač to poneslo posledično, sem zdaj več v gledališču, film se tudi mogoče počas vračam literaturo, pa vse več berem, no? Kot sem spet nazaj malo postal tak bralsko, ker sem bil včasih, oziroma sem si to želel biti. Tako da mogoče se bom pa počas spet vrnil tudi tako. No. Torej imate v bistvu srečo. Nedolgo nazaj mi je Metod Pevec rekel, da je razlog, da kar precej slovenskih režiserjev pravzaprav prehaja, ne, iz literature v režijo in tako naprej, da je razlog, seveda govorijo o filmskih režiserjih, ne? Da je razlog verjetno tudi v tem, da je pravzaprav slovenskih filmov tako zelo malo in ustvarjalnost je pa pravzaprav, recimo, dobro, seveda ne popolnoma konstantna, ampak vendarle prezentna, nenehno. Ne? Ja, mislim, moraš se odločiti zdaj, kako boš čist svoje življenje v bistvu zastavil, ne? Tukaj gre tudi za eksistenco. A ne? In zdaj, seveda se pa potem vprašaš, tudi kakšen avtor hočeš biti, no? Zdaj, ali se zariniti v eno samo zvrst in potem probati nekaj. Pri nas moraš predvsem zelo proizvajati, če hočeš od tega tudi živeti, več kot pa mogoče razmisliti kakšno stvar, a ne? Če smo čisto iskreni. In potem je seveda težko, če se kakšne stvari več posvetiš, začneš zgubljati denar, čisto domače povedano, ne? Tako da, to je seveda nek pragmatičen način razmišljanja na eni strani. Na drugi strani je pa tako, da mene predvsem zanima zgodbe propovedovati, a ne? In zelo mi je všeč delo z igralci in zelo rad imam dialoge, zelo rad imam situacije, zelo rad imam, da si predstavljam v bistvu, kaj pred mano zaživi, a ne? In to sem na nek način se izpolnjujem povsod s tem, tako da imam srečo, ne? Ja, absolutno je pa težko živeti od celo večercu, je pa res, da v Sloveniji je še posebej težko, no? Ampak ne vem, če ki je na svetu tako, da je to zelo lahko, če veste, kaj mislim. Zdi se mi, da je to vse ena, da moraš biti kar konkreten avtor, da lahko iz leta v leto proizvajaš filme in v bistvu imaš od tega eno zelo dobro življenje. Dobro, posvetiva se torej
džezu, drami, ki je nastajala v zelo zanimivih okoliščinah, oziroma vsaj meni se tako zdi, ker si ne predstavljam, da zelo dobro poznam, kako pač poteka produkcija, ne, v gledališčih. Recimo ravnateljica mestnega gledališča Ljubljanskega vas je povabila, da napišete dramo za, prav za določena igralca. Zdaj, meni se zdi to nenavadno, zakaj? Zradi, skušala sem si vas predstavljati, torej, kako ste se tega lotili, recimo, ko že poznate oba igralca, veste, kako reagirata, recimo, pisali ste in ko ste pisali te stavke, ali ste jih že slišali, ne vem, kako prihajajo iz ust Ajde Smrekar ali pa Sebastiana Cavazze, ali ste že predvideli njune kretnje in reakcije, je to že ukorporirano, torej, v samo dramo? Do neke mere ja, do neke mere ne. Ne. Ajdo, recimo, sem, z njo sem že dvakrat konkretno delal prej, tako da sem jo v bistvu poznal bolj kot seba, s katerim sem si pa zelo želel delati. No. In jaz imam, meni je fajn na ta način pisati, zaradi tega, ker imam, ker zelo vidim ljudi pred sabo, zelo jih slišim, hkrati pa vem, kaj kateri igralec zmore, kje je tisto njegovo igrišče, kjer se najboljši igra in potem ponovatimo še to naredim, da ga malo izven, ne, izmaknem. Ker pri džezu sem si v bistvu prinil dveh zastavov, predvsem to, da stvar ne bo šla na prvo žogo. Mislim tako, če se pač take dva človeka nekje sreča, da je logično, da ima to oba veliko šans drug pred drugem, ker sta pač privlačna, šarmantna in ta stvar lahko steče samo po sebi in potem gledamo sem eno komedijo zmešnjav, dokler ne prijeta do rezultata, ne, ki je ljubezen. Če si pa v bistvu zastaviš to, da sta oba taka, ki se ne znata pogovarjati o bistvenih stvareh in ima to nič ne pomaga, ne, pa to se mi zdi, da je to večji izziv bil za njo. A ne? Tako da v bistvu jazz je skoraj antiljubezenska zgodba v enih zadevah. Ne? Pač v tistem neizrečenem se veliko skriva. Tako da ja, seveda pa potem je zanimivo, ko jih slišiš v glavi, ko pišeš, no, na njih. Ne? Ni pa to zdaj tako, da so noter neke konkretne zadeve iz njih življenj. To je tudi ena zadeva, ki sem bil zelo jasno že na začetku pojel del nočem, ne? Da bi pač neke te rumena revija stil ukorporiral noter kakorkoli. Ne? Jaz to zelo, zelo držim stran od tega, kar delam. Misli se mi, da se da narediti projekte zelo dobre in zelo intimne, brez tega, da se kar pa po zasebnem življenju. No, ampak, če že govoriva o tem, ne, se vem, vsi novinari vas sprašujejo, kako je pravzaprav s tem, da sta zasebno tudi par, ne, a je to recimo v pomoč pri pisanju in postavljanju take drame, ali je to lahko, ne vem, tudi ovira. Predstavljam si, da pač, ko so posredi trije oziroma še bistveno več profesionalnih ljudi, ki delajo svoje delo, da je pač to verjetno čisto običajen delovni postopek. Ja, mislim, pisanje, ne, pisanje pač v bistvu je odnos popolnoma nepomemben, ne, na nek način gre za eno drugo, ti se staviš svojo zadevo, ne. Ja, je pa potem seveda pri delu pa je mogoče kdaj kakšna druga dinamika, ampak sta on dva taka profesionalca, da ni to, da je to kvečem dober ali nekaj. Mislim, jaz to težko to komentiram, ker smo mi tudi prijatelji, a ne, in potem je študij seveda malo, ne, zanimiv tudi po tej plati, ne, ker si poveš kaj, ker si drugač ne bi ali pa ne, nekak, da sem to imen všeč osebno. Do neke mere, če znaš to držati pod kontrolo, je lahko to super. No. Sta pa ona dva zelo, zelo zainteresirana, da boste drug drugom in drugim pokazala, kaj zmoreta, ne pa drug drugom dokazala, kaj ne, mislim, kako, kaj drug ne zmore ali pa zmore, če veste, kaj mislim. Nikdar ni tekma na ta način, ampak je vedno tekma za boljši izdelek, za boljši performance. No. Tako da to je to, kar me zanima. Ta zrelost je absolutno ključna, ne? Verjetno ne samo v takih situacijah, številnih drugih. Ne? Dobro, kaj pa dejstvo, da je to predstava, ki je nastajala seveda poleg omenjenega v res izrednih okoliščinah, ne? Vse te omejitve, ki jih je prineslo lansko in letošnje leto, ne vem, tako, zdi se mi, da nastajanje neke predstave je že tako ena taka zelo, ne vem, organska, posvečena dejavnost, torej verjetno predvsem mi outsideri to še bolj vidimo tako, ne. In se mi zdi, da, ne vem, potem vse te omejitve in odsotnosti in socialne distance, da to mora na nek način vplivati na gledališko predstavo in na njen, recimo, način rasti in formiranja v to, kar na koncu nastane. Kakšna je s tem čist vaša, torej, vaša izkušnja, ko ste na koncu pogledali izdelek, ko ste ga naredili, ne,
ste si rekli, ne vem, s tem pa sem zadovoljen, ali ste si rekli, dobro, v danih okoliščinah je to to. Mislim, vam bom povedala lastno izkušnjo. Jaz, meni je bila predstava zelo všeč. Jaz sem v bistvu od začetka do konca sem jo gledala s smehljajem, ker se mi ni zdelo, da bom zdržala pri spletni predstavi, ampak torej se mi zdi to v bistvu spodbudno. Sprav za nas, ki smo bolj zapečkari, to mogoče pomeni, da vendarle se kdaj narediti tudi še kaj za splet, ne? To je v bistvu zelo dobro in večplastno vprašanje. Ne. Prvo je to, koliko zdaj so te neke okoliščine, recimo rečemo in korona okoliščine, ne, ki posledično so tudi tehniko potegnile sabo in način tega, prišle noter v to neko svetost teatra. Mislim, jaz sem absolutno za to, da se v tej neki intimi, v nekem ustvarjanju, pač da je zraven neko spoštovanje, nek odnos do dela, ampak nisem del tega kulta, veste, za teater se leti strehe in se potem razpoči na tleh. Mislim, ne gre za to, absolutno sem pripravljen narediti vse, da bom imel dober, da bom imel vedno dober izdelek, ampak zdi se mi, da se včasih zelo pretiravano. No, vse zadnje še vedno delamo pač nek performance na odru, ki mora pač gledalcem nekaj prenesti in zdaj, da iz tega se dela neka psihoza, zaradi kateri mnogi ljudje potem tudi v zasebnem življenju začnejo šepati to. Meni osebno ni všeč, ampak to je druga tema. Ta stvar, kot se pa tiče korone, pač se je pa stvar dogajala tako, da se je že tekst pisal med tem, ko se je pač ta situacija začela odvijati. A ne? Torej, ko se je začel lockdown, ko smo videli, da stvar ni samo nek kitajski preklad, ampak da je nekaj mnogo bolj globalnega. In sem potem na podlagi tega tudi tekst pisal, hkrati sem pa že zelo malo začel razmišljati, kako bo to prizoritveno moglo iti čez na ta način, kot se bi rekel, da ste ga potem spredili in da vam je bil všeč. Ne? Zdaj, tle sem v bistvu hmal že zaradi svojega pač pedigreja, ker sem filmski pa televizijski režiser, vedel, da je to pač neka smer, v katero se da iti. Nisem bil prvi in edini, ki je to pogruntal. Zelo hmal so se stvari začele selt na splet. Ne? Je pa res, da so se pa začele dogajati ene druge stvari in to je to, da ti v za dobro predstavo je dosti pač neka soba oziroma nek prostor, nek človek in stol, ali pa še to ne, a ne, ki ti neki da. To je nek medij, ki je brez kamere, brez mikrofonov, brez efektov, obstaja v bistvu že od nekdaj. Ne. V trenutku, kot tudi v to predstavo, ki ima, ne vem, enega človeka stol in nič drugega, pripeleš kamere, mora biti profesionalizem le te tehnične zadeve na pač izjemno visokem nivoju, ker gre tukaj za čist preproste stvari, za vidnost, za slišnost, za gladkost strima, a ne, in tako dalje. Ne. In zdaj, tukaj so se potem različni teatri lotili različnih načinov. Eni so delali po svoje, mi smo recimo to naredili s pomočjo tretjega odra, eni so pač zbrali kakšne druge ekipe, ampak v vsakem primeru so se tudi ljudje, ki so nam to nudili, lovili in mi smo se lovili. A ne. In potem je v bistvu nastala ena tak mali kaos, kjer bi se bo pač treba zavedati za naprej, če bomo še to delali, da je pač te stvari, da so te stvari tudi finančno in organizacijsko zelo zahtevne. A ne? Pač seveda je težko že itak podhranjeni slovenski kulturi zdaj govoriti o tem, da se še upele ne, nek dodaten ogromen denar za ta streaming, ki ga v bistvu res dejansko ni nikjer za vzet. Ne? Mislim, da nam je v bistvu zelo dobro tehnično uspelo, ne? Ampak sam si vedno želim, da bi stvari lahko se še izstrelile, ne, še više. Ampak, po drugi strani je pa zdaj tukaj vprašanje medija samega, a ne, kot potem, ko so bile te stvari narejene, predvajene, različne predstave na različne načine, so se potem tudi kritike različno odzvali na njih. A ne. Eni so pričakovali bolj konvencionalne zadeve, drugi so pričakovali, da bo zdaj tudi to nastal kar nek nov medij in so bili potem razočarani, ker ni, ker se ni to izkoristilo. Tretji pač kot ponovat spet niso imeli pojma, o čem pač govorijo in kako se te zadeve sploh delajo. Ne? In je nastala ena taka čudna mlakuža, v kateri se še zdaj vsi malenkost utapljamo, ne? Kar se tiče tega. Zdaj sem pred kratkim gledal Hamilton, to je ta slavni musical, Disneyjeva produkcija, ki je posnet tako kot mi v bistvu snemamo stvari, samo da je pač tehnično bolj spoliran zaradi tega, ker imajo več kamer pa boljšo opremo. A ne? Torej, predstava, ki je narejena za naoder, ampak je pokrita s kamerami, recimo. Ne? Potem imaš pa lahko pač neko posebno hibridno sorto, ki pa nastane
posebej za internet, ki pa je pač, ne vem, vem, da so to delali zdaj neki, da so bili to neki projekti in prek Facebooka, da se da v bistvu stvari posneti naprej, ampak to je pa spet neki druzga. A ne? Tako da težko je tukaj reči, katera smer je bila prava. Nobena ni bila, bili smo v zelo nekih novih vodah, ne? Moram vam povedati, da je bil tam ta projekt, men, kar se tiče teh nekih zadnjih tednov, nekaj najstrašnejšega, kar sem delal, kar se tiče moje anksioznosti. A ne? Mimo grede potres je bil vmes, ko smo imeli vaje in je posnet. Ko še igralca bežita iz odra, ko smo pač mislili, da bomo mogli zbežati. Ne? To je, pač, pa še potres je bil dejansko najmanjša stvar, še najlepša anekdota, ne? Ker smo delali pač v teh nemogočih razmerah in sploh nismo vedeli, kako, kako bo šlo, tako da je bil ta suport v bistvu tretjega odra in seveda MGL-ja, ne, ki je stal za tem, ne, in pač vložil v to denar ful potreben. Ne. Zdaj, za naprej je pa pač čisto odvisno, je to zdaj nekaj, kar se bodo teatri posluževali tudi potem, ko se vrnemo na odre, ne. Ali pa če bo pa to zdaj izginilo, ne vem, no, kar zazgovoril sem se. Ja, no, ampak v bistvu vsi želimo, da se čim prej vendarle vrnemo v teatre, tako kot, tako kot smo navajeni. Ne. Vseeno, naj to vendarle ostane samo nekaj zazraven, absolutno pa ne osnovno gonilo gledališkega življenja. Ampak to, kar ste rekli o, torej o kritiki, zdaj, tu so mnenje precej različne, ne, ampak nisem še pravzaprav slišala gledališkega ustvarjalca ali predvsem gledališkega, ki bi dejal, da mu je gledališka kritika v Sloveniji pravzaprav neko resno oporo, neko vodilo, neko, da je to neko resno vrednotenje, ki ti pravzaprav pomaga, ne, te postavi nekje na realna tla, kakve stvari, seveda marsi česar ne naredimo perfektno, se jih da izboljšati in tako naprej, ne. Kako vi gledate na to? A recimo potem, ko odprete časopise in preberete, kaj so napisali o vaših stvarih, dobro, vam res ni treba traumirati, ker vas itak samo hvalijo, ne? Kar mogoče spet ni perfektno, ne? Ne vem. Ampak kako gledate sicer na, na kritiko? A ja, ne. Ni. Nastavljam sem dobil 2 zvezdice od 5 za en projekt v Mariboru, tako da ni to res, ampak ni. Moram pa povedati, da v bistvu tega... Tako, vse odvisno je tist, ne vem, recimo Matej Bogataj, ki je meni osebno všeč tudi kot pisec, ki ga pač poštujem kot, ne, mava nek, se mi zdi, da me zanima, kaj napiše, a ne? Medtem, ko me pa za mnogo pač ljudi ne zanima, a ne? Je pa tudi res, da bom tako rekel zdaj, najbolj neumno se mi zdi pa karkoli jamrat o tem, če veste, kaj mislim, a ne? Pač nekdo je pogledal stvar in mu ni bilo všeč, zdaj lahko nama napačne razloge za to, ampak... A sem jaz ta, ki bo govoril, kaj so pravilni razlogi. Ne? Jaz moram pa samo narediti stvar čim bolje. Ne? Zdi se mi, da se mora pa pač ta scena sama vprašati, ali je zadovoljna s tem, kako deluje oziroma kako vrednot naš prostor. Ne? Jaz drugače sebe nisem nikdar gledal kot nekoga, ki bi se mogel nositi kot kakršenkoli avtor. Jaz se zelo rad, ne vem, Milan Jesih je enkrat rekel, da se vidi kot obrtnika. Ne, tako da, če on to rekel, se tudi jaz z veseljem si nadam ta, to titulo. Ne. Pač rad, zdi se mi, da delam neke stvari, ki imajo precej dober odziv. No. Presenetljivo precej dober in vse boljši odziv pri gledalcih. Tako da mi je to nek cilj, pa seveda, da je ekipa, s katero delam zadovoljna in da jaz vidim, da sem to pripeljal do maksimuma. Ne. Kaj se pa zdaj točno potem v podlistkih pa v ne, na raznih stvarih nastaja. Ene stvari so dobre, ene stvari so slabše, eni pišejo boljše, eni slabše. Težko rečem. Hkrati pa je, mora biti pa absolutno pravica kritika, da napiše karkoli hoče. A ne? To je pa neka zdrava komunikacija, tako kot mediji morajo pisati o drugih. Ne? Absolutno. Torej, jazz. Vse se začne na zabavi neke bogate družine, torej v družbi, v katero pravzaprav ne glavni junak, ne glavna junakinja, nima ta prav svojega mesta. Torej, jazz absolutno zagotovo ni socialna drama, daleč od tega. Ampak številne reference, torej, ne vem, o njih, o nas, o njih, ki se vozijo v bogatih kočijah, ni tega. Torej, oni se vozijo v bogatih kočijah, mi jim pa služimo. So vendarle ta nek podokvir cele zgodbe. Ne dvomim, da ste to namerno gradili in tudi zelo pazili, da je vsega tega ravno prav, da ne zmoti, ne, te pravzaprav romantične drame, ampak da vendarle postavi ljudi v neko okolje in čas in prostor. Ja, to je v bistvu ste super odgovorila že z vprašanjem. To je dejansko, hotel sem pozicionirati stvar tukaj in zdaj, a ne?
čeprav se dogaja v bistvu 5 let in se sem en večer odvije, recimo v tistem letu, v katerem je bil uprizorjen. Ampak dobro se je neka doba, ne, širša, v kateri živimo. Hkrati nisem hotel, da niti približno, da je stvar socialna, socialna drama, ker to je potem fokusa, ne, da on zanimata, ne, denarja, ne morata preživeti in se potem bi s tem ukvarjala, ne, drug z drugim. Ne. Ampak zdi se mi, da je to nekaj tako značilnega za zdaj, pa ne samo v teh poklicih, v katerem sta one dva, ne, recimo filofaksa, on je glasbenik, ampak nasploh, da kar naenkrat smo se tudi pri nas tako zelo razslojili, pa sploh ne vem, kdaj se je točno to zgodilo in to na tak zelo čuden način, ne, ker če je kaj smešno, je smešen bogat Slovenca. Ne. In to mi je bilo potem vedno zanimivo, v bistvu, kako točno pristopati k temu. Ne. In potem sem jih dal na nek način simbolično pot njih odveh, ko stojita na njih, na tisti strehi. A ne. Da sta v bistvu oba del ene družine, tako drugačen, ki je očitno na novo prišla do denarja in se niti približno ne znajde v tej svoji situaciji. Ne. Hkrati pa nisem avtor, ki bi pač ropotal v tem nekem smislu in klical po giljotinah. Ne. Samo zdi se mi blazno zanimivo, no, to, da je ta odmev te neke socialne stiske še pa mladih in malo manj mladih prisoten noter. No. V nekem intervjuju ste dejali, da ste morda, to zdaj vas citiram, da ste morda milenijci delno taki, kakršni ste, zaradi romantičnih komedij, ki so vas učile, da ste ljubezen in kapitalizem nekaj, zaradi česar je vredno prodati svoje ideale. Torej, res menite, da so bili žrtve te utvare samo milenijci? Pa da nisem slišal zadnjega stavka zaradi tehnične zadeve. Kaj ste vprašala? A res mislite, da so bili torej žrtve te utvare samo milenijci? A ja, ne. To, mislim, jaz rad govorim o svoji generaciji, ker pač se počutim, da lahko o njej govorim, če sem že del nje, ne, vsaj približno. Ne zdaj v njenem imenu, ampak o njej. Ne, ne. Jaz mislim, da ne. Mislim, da vsi živimo to zadevo. Je pa blazno zanimivo potem, ko sem gledal za nazaj te romantične komedije, te filme, ne, kako so bizarni res v enem tem smislu. No? Še posebej ta You've Got Mail z Meg Ryan pa Tom Hanksom. Ta v bistvu ta neka fascinacija, ki je zdaj nad tem, aha, pač, pa ne toliko nad bogatstvom, ampak tudi to, kar se recimo zdaj dogaja z Elonom Muskom, s čaščenjem v bistvu vseh teh nekih, ki so na hitrico obogateli od bitcoinov, od tega. Včasih mislim, prva stvar, ki je bila najbolj osnovno upor v srednji šoli, pa to je bil proti bogatstvo. Ne? Se najbolj, največji klišeji, ki si jih pač lahko zrekel, ko si se upiral, so bili denarni vse to. Ne? Daj, točno je to ratalo tako zelo herojsko. Ne? Mislim, meni grejo, pa še enkrat, ne bogati, se prav je, se če bom šetno vse zadnje, če si pač nekaj ustvarjal, ne, in je bilo to dobro sprejeto, je prav, da si za to nagrajen, kako tako gre v tem sistemu. Ne. Ampak ta neverjetno navdušenje, s katerim sprejemamo ljudi, zaradi katerih je ta svet tako slab, kot je. A ne. To pa je nekaj, kar me pri človeštvu neverjetno fascinira. A ne. In zato sam nimam niti približne fascinacije nad tem pobalinskim podivanjem kapitalizmom, ki je trenutno pač res šel čez vse meje. No. Zdaj, če je pa zato kriv Tom Hanks, pa ne vem. Najbrž ne. Najbrž ne, ne. No, zanimivo je, ker ste dejali, torej ne veste, kdaj točno se je to zgodilo, ne, da smo začeli častiti pač vse te bogate. In tako naprej, omenili ste, da vaš glavni upor je bil, torej v srednji šoli je bil prav to, ne, proti bogatstvu in tako naprej. To je bil že naš upor. Jaz sem 15 let pred vami, ne. Nekje podtalno skrivoma, zelo perfidno so nam v bistvu vcepili neke nove vrednote, ki se jih morda nekaj časa sploh nismo zavedali. Ne? Po mojem se sploh nismo zavedali, kaj se pravzaprav dogaja. Zdaj, ko pa že živimo s tem, je pa cepivo že začelo učinkovati, se mi zdi. Ne? Tako da... Ja, zdaj berem eno autobiografijo od Nikole Tesle in oziroma ne, biografijo avto, tisto sem že prebral. Noter je so neki zapiski o zabavi iz tako imenovane Gilded Age-a, ne, torej to je doba proti koncu 19. stoletja, začetka 20. In takrat so imeli zabave, v katerih so si zvijali tobak v 100-dolarske bankovce, ne, ker
že zdaj je to perverzno, kakšen denar je bil to šele takrat. Ne? Pa imeli so zabave, v kateri so se pretvarjali, da so revni. A ne? To pomeni, da najbrž ni to neka nova stvar, ki je trenutno v tej dobi. Ampak zdi se mi, da smo trenutno zelo visoko zanihali. Zdaj, zanimivo bo videti, kaj nam bodo ta 20-ta prinesla. No? To me zelo zanima. Zdaj, ko se bo ta COVID pomiril in ko bo to breznost še bolj za... ta razmak se v tem je pa v tistem vašem krasnem intervjuju z gospodom Dolarjem, je on veliko tudi o tem govoril, no, tako da zanimivo bo. Zelo veliko je o tem govoril, pravzaprav človek si je lahko kar nekoliko oddahnil, ne, po tem, kar smo slišali, ampak v bistvu to, kar si človek oddahne, ne traja dolgo, ker vse te stvari bomo seveda še dolgo reševali. Ne. Dobro, če se vrnemo k džezu, sej ne, da bi hotela povedati preveč ljudje, vendar le bodo še prišli gledati enkrat predstavo, ko se bo dalo, seveda pa na spletu in seveda tudi kmalu ponovna predstava. Kakšna človeka sta pravzaprav lik Ajde Smrekar in Sebastijane Kavace? Kaj bi, če bi vas zdaj rekla, pa kdo sta ona dva, kaj bi mi rekli? Za Ajdo bi rekel, da je ena zelo... kar nekaj takih žensk sem srečal, kot je ona, a ne? Med drugim je tudi del mene v njej, ne? Ker je tudi moja generacija nekje. V bistvu je ena predstavnica generacije, ki je bilo obljubljeno in na videz omogočeno vse, a ne? Hkrati pa v bistvu so pa vsa vrata, ki smo jih odpirali, so veste, tista kartonasta, ki so si, ta gledališka vrata, a ne? Skozi katera se stopil isti prostor. Medtem ko on je pa še, ker je pač malenko starejši, ampak to nima bistvene veze, ampak se mi vseeno zdi, da je predstavnik ene generacije, ki pa je skoraj na take rockske, bi rekel, preko džezerske ideale ohranila. A smo se slišali? Slišali. Ok, super. Nekoliko počasneje, ampak sem slišal. Aha, ok. In je potem v bistvu zdaj čist na eni osebni ravni doživel nek poraz, ki ga niti približno ni pričakval. No. En dost večji, v bistvu on je idealist, on je v celoti prežet z nekim idealizmom, ona si ga pa zelo sarkastično razlaga, tako kot se mi zdi, da je ta generacija pa vseeno malo, zelo smo previdni, no, tako bom rekel, in okoli politike in ljubezni. No. Kako je že rekla, torej, Ajdin lik pravi, torej, seveda ne mara otrok, ne mara psov, ne mara še nečesa rož in... Mačke. Mačke, hkrati ima pa zelo natančno razdelano, morebitno nekdaj njeno poroko. Pač, no? Zdaj zanimivo, poročiti se je hotelo v Bulerjih. Ne? Zdaj, v bistvu, zakaj sem to omenila? Ne? Ker seveda smo si zelo različni, pa te generacije in tako naprej. Ne? Ampak Bulerji, ne? Nam so recimo govorili pred 30 leti, mama neke moje tržaške prijateljice, nas je skozi opozarjala, če boste skozi nosili Bulerje, se ne boste nikoli poročile. Tako da sem A se res? No, nasmejala, ko sem slišala Ajdo, ne? Torej recimo bistveno pripadnico bistveno mlajše generacije, kako v bistvu te Bulerji še vedno ostajajo. Ne? Tako, v bistvu, znamenje nečesa. Ne? Ja, pa predvsem je, to sem pobral drugače iz enih resničnih zgodbic, enih mojih znank, to poroko sem se stavil, ki ona upiše. Meni bo tle predvsem pomembno to, da ona si na nek način ima zelo izčiščeno, kaj bo ta performance te poroke. Ne? Torej, to vse, kar lahko v življenju živiš, vse te neke vloge, vse te neke, ne, aha, bom pa to, v poroki se bo pa vse to zgodilo po moje. Hkrati pa niti, mislim, da niti približno ne verjame v to, kar posledica poroke je, a ne? To, da se pač nekomu zavežeš, pa ne gre za to, da ona ne bi z nekom bila, ne? Kvečemo obratno, ampak zdi se mi, da tle je mogoče najbolj jaz, no? Ker se mi zdi, da jaz, moja prva reakcija na vse je en dvom s kančkom humorja, no? Zdaj, ko mi nekdo reče, jaz pa to obožujem, si pa se tako omaknem in rečem, aha, zakaj pa točno, ne? Zakaj pa točno verjameš v to, zakaj pa ne, nisem vernik v praktično nobeno zadevo. Ne? In tako sem potem počas to upelal. No? To je ta, no, to je ta vaša generacija, ki nikoli ni ti tu mahala za stavicami. Ne? Tako da, ja. Ne rečem, ampak dobro. Torej,
V bistvu je zanimivo, kako ta njuna srečevanja, torej, prvič sem videla kaj takega, mi je bilo zelo, tako me je zanimalo, kako boste to izpeljali, ne, to ciklično srečevanje, torej vsako novo leto, ne, v bistvu postane en tak gradnik dogajanja. Na tem ste pravzaprav utemeljili strukturo, potek drame. Je bil ta element Silvestrovega, je bilo to že nekaj, kar je bilo v naročilu ravnateljice, torej mestnega gledališča Ljubljanskega, ali je v bistvu to postala silvestrska drama, zato ker ste vi sami pripeljali noter element Silvestrovega? Jaz sam sem se za to odločil. Mene Barbara v bistvu usmerja me, ko so stvari že narejene. A ne? Zelo mi je dragocena v tem, ne? Da mi pač pove, kaj si misli, kaj se zdi boljš, kaj se ji ne zdi v redu. A ne? Ampak imam pa izjemno odprte roke. Tako da, ko sem počas videl, da bo to za novo leto, sem začel to tja predstavljati, oziroma najprej je bil zapusta, oziroma je bil nek nedefiniran datum, potem pa se mi zdi, da sem tudi tekom procesa, če ni to celo moj, to je to enkrat zino, nekaj v zvezi z novim letom, ker imamo že za novo leto. In potem se to, pač tekst je nastajal skozi en tak proces. Ne? Seveda to je potem, ko dobiš tako idejo, ti se super počutiš, ker si na nek način združil zunanje okoliščine, ne? Ker je bila pač to silvestrska predstava, za čist interno logiko, ki pa ne, tudi pije vodo. Ne? To je tekst, ki govori v bistvu o tem, da v življenju pa so spremembe neizogibne in zdaj, kako se boš z njimi soočil. A ne? A boš pustil, da te povozijo, in boš ti povozil, ali se boš pač delal, da ni nič. Ne? In to novo leto, vedno se, ko se premakne kazalec, je novo leto. Zdaj lahko se delaš, da ti nič ne pomeni, da lahko ti pomeni vse, ve, meni ljudje naredijo največje žurke, drugih prespijo, ne? Ampak zbudiš se trmasto v novo leto in novo leto se trmasto nadaljuje. Ne? No, zanimivo, kako ste gradili torej, ta njun odnos, kako ste gradili, pravzaprav ni odnos, da se spreminjata in razvijata vsem tem času. Ampak torej, hkrati, kar mi je bilo pa zelo zanimivo, je pa seveda dogajanje ni pravzaprav samo takrat, ko se ona dva dobita, torej tistih 15 minut na strehi te vile bogate družine seveda, ampak v bistvu njun odnos poteka tudi čez leto. A je bilo to nekaj, kar vam je bilo čisto samo po sebi umevno, ker človek pravzaprav ne bi pomislil. Ne? Pravzaprav veliko se dogaja tudi takrat, ko niste skupaj. Niti besedice se ve, o tem je zelo malo, ampak nenehno to čutimo. Kako to Jaz mislim, da se ona dva izjemno veliko razmišljata v tem momentu na strehi čez leto, a ne, ki jih pa po svoje tepe, ne, tako ali drugače. In potem se v bistvu, mislim, če ne bi zdaj prišlo do nobenih sprememb, bi bilo malo nenavadno, po svoje pa nisem hvatil, da so prevelike. Ne. V bistvu je tako, da ona dva čez nekih pet poglavij gresta. A ne. Lahko bi bila tudi to ena dejanka, kjer bi se na nek način formirala pač kot lika, ampak dejansko prideta do, pač tako, ko začneta, ko končata ravno kontra. A ne? Ampak na nek način ne, da sta zdaj spoznala, da je pogled enega pa drugega pravilen, ampak da v bistvu ni pravilnega pogleda in da je popolnoma vseeno, ker bo pač novo leto, tudi šesto, tudi sedmo, in zdaj samo od nas je pač odvisno, če ga bomo preživeli skupaj ali pa narazen, ali pa ne. A ne? In zato mi je tudi ta konc pač ljub predstavi, ker ga na nek način ni, a ne. Pri ljubezenskih zadevah ga pričakuješ tazga pa drugačnega, ne. Tukaj pa se to pa nismo, mislim, da nismo preveč povedala. Meni se zdi konstantno tak začetek v bistvu, no. Tle, zdaj čakaš, da bo sequel narejen, ne. Jazz, tremi zdaj. Naprimer, ne. Kostumi so super, ne. Mislim, te ptiči način, sicer na začetku sem gledala, ne, kot je omenil sam Sebastian Cavazza, torej, da to je Charlie Parker, pa Bird in tako naprej. Mene je pa spominjal na tega prestolonaslednika v Igri prestolov, ne, kar ni nič narobe, da se razumemo. Ne. Ampak je bilo to že, kako to sploh poteka v gledališču? Torej, imate že vi osnovno idejo, kako naj to zgleda ali potem ne vem, človek je odgovoren za kostume, prebere dramo in potem nekaj vidi. In koliko ste sploh pripravljeni sodelovati v tem? Mislim, malo nam povejte o tem ozadju torej, nastajanja takšne drame. A to za glede Game of Thrones v bistvu ne vem, ker sem po prvi sezoni v bistvu nehal gledati. Jaz imam drugače zelo rad fantasy, ampak to me nekako
Ne vem, no, meni te intrige, pa ti čudni princi, ko neki tepejo ljudi z nekimi krtačami, takrat sem nehal gledati, ni to zame. Slišal sem, da je potem kao boljš, potem je pa tudi na koncu ful slabš, ampak zdi se mi, da je to ena serija, ki jo bom zamudil. Ampak, kar se pa tiče, no, Katarina Šavso, ona ima kostumografka, bo zelo vesela, ker se je zelo potrudila in so super sodelovala, mislim, da sem tako rekel, da je pridna, pa da se je potrudila. Bila je izjemno kreativna v tem, kar sem ji pač rekel, da bi rad, in to je to, da kostumi niso, ne igrajo spet na igralca direktno, na njuno seksapilnost, na njun to, kar bi lahko v bistvu naredila. A ne? To je to, da pač, če je dres kot živali, si lahko zelo hiter, čeprav se to sliši trapasto, seksi ptič ali pa seksi muca ali pa ne, neke elemente ene živali. Panda, Ne? lahko si Tako, lahko si seksi panda. Ja. Ona pa v bistvu na nek način sebe s tem kostumom praktično malo poniža. A ne? Čeprav po svoje je pa ta kostum dosti bolj dostojanstven, kot bi bil manjši kostum Goloba. A ne? On pa ravno obratno, on pa v bistvu se najprej nekaj pretvarja, ne? Potem pa skozi leta, ker se malo sprosti ob njej, v bistvu vse bolj potone tudi v te neke. Jaz mislim, da je bilo tle pomembno to, da si moraš skozi kostum prej dati šanso biti trapast kot karkoli drugega. No, jaz ga tako vidim, kostum za maškare govorim. A ne? Kar se pa tiče tukaj, se mi pa zdi, da je zelo fajn ujel ta kostum, eno stilizacijo, hkrati pa eno čist karakternost teh likov. No. No, nič ne zmoti, je pa sredstvo, je pa del predstave. To je verjetno Super. tisto, kar iščete, režiser, Tako, tako. pri teh stvareh. Torej, z zanimanjem in tudi z navdušenjem sem brala, naprimer, v petek so mi sporočili, da bo konec sveta. Z velikim navdušenjem sem brala tudi Fasungo. Marsikaj me v Biblosu še čaka, zaradi tega, ker seveda k sreči v teh težkih časih imamo vsaj Biblos, lahko kaj gledamo, ne, da se ni treba izpostavljati. In dejansko, mislim, da je tudi Janez Lapajne napisal, ne, v spremnem besedilu, ne, vas res, tako, ne bom rekla obseda, ker se mi zdi to za vas pretežek izraz. V bistvu, to vas zanima, to raziskujete, to generacijsko uokvirjenost vaše generacije, ne. In v bistvu ta nerazčiščena intimna razmerja, odnose med ljudmi. Glede na to, da veliko ljudi pri vas poudarja to milenijsko pripadnost, ne, bi rada vedela, a verjamete sploh v to, da smo ljudje recimo različni glede na te neke generacijske pripadnosti in determiniranosti, ali je to v bistvu, ali s tem v bistvu nekoliko pretiravamo, zaradi tega, ker pač smo nagnjeni k temu, da predalčkamo ljudi in ne vem, tudi neke ustvarjalce in ustvarjalne tokove. Mislim, da deko bistvo človeka je vedno enako, še posebej v nekem tem slabem, proti katerim se skozi borimo, da ne bi bilo, in potem si vsaka generacija to po svoje interpretira. Ampak ja, ne, mislim, da smo drugačni. No. Mislim, da smo ena generacija, ki se boljše razume z mlajšo kot starejšo, ker se mi zdi, da smo mi v istem loncu. Ampak to zdaj govorim predvsem o boomerih, ne? To recimo niste še vi, sploh ne, ali pa, ne? To je neka povojna generacija, ki mislim, da je malenkost preveč sebično potegnila po tem svetu in ga še zdaj noče spustiti. No? Ena taka zanimivost je, o kateri sem veliko razmišljal, to, ta rek na mladih svet stoji. A ne? Se mi zdi, da je držal samo toliko časa, dokler so mladi dejansko bili tisti, ki so v enem trenutku, ko so starejši začeli popuščati moči, prevzeli ne, vajeti in je bilo pač to potrebno reči, ker drugače teh vajeti mogoče ne bi prevzeli. Ne. Zdaj pa tako, da dejansko pač se vidimo, koliko je star predsednik zada, a ne? Koliko je star prejšnji predsednik, koliko je star zdajšen. A ne? Ena moč, še posebej pač enih pač starejših moških, niti približno ne pojenja. Ne? In to zaradi takih in drugačnih pač zdravil in vsega. A ne? In se je ta nek naravni red, pa sam nisem sploh pristaš naravnega reda, meni je odlično, da imamo dolga in kvalitetna življenja, ker to je vse, kar imamo. Ne, ne verjamem, da se srečemo na drugi strani. Se je začel malenkost zamikati. A ne? In smo mi v bistvu, recimo, toliko stari, kot smo, ta naša generacija bi zdaj mogla že počas prevzeti kaj, a ne? V svoje roke, pa ni še popolnoma nikjer. A ne? In dosti bolj razumemo, recimo, študente, kaj se jim zdaj dogaja skozi to epidemijo, a ne? Kot starejše, ki govorijo, pa sej, kaj pa bote doma, a ne? Vaš to z avokadom lahko pojeste tudi doma, ker je to, kar vas v življenju zanima. Ne? S tem, da pa ne razumejo, da imamo neraščiščene bivanske probleme,
ker bo še hujš pri mlajši generaciji, a ne? Da v bistvu stopamo v svet, ki ga ne poznamo, kakšen bo glede okolja, glede v bistvu vseh nekih ekstremizmov, ki se počas plazijo iz vseh lukenj, a ne? Hrati se pa še zmeri pretvarjajo, kot da smo mi tisti, ki smo to na nek način svojim obnašanjem preklicali, a ne? Je pa tudi res, da sem trenutno čist malo jezen, ker ne moram iti na avokado toast v Magdo, kamorkoli sem že hodil, tako da mogoče sem malo pristranski. Ne, verjetno smo vsi v tem trenutku torej malo jezni, ne. Mimo grede, super se mi zdi, da je bila na mojem najljubšem radijskem programu, programu Ars, narejena priredba vaše drame Tih vdih, ne. To je še eno tako dobro navdihujoče sodelovanje in zanima me, kakšna je bila pri tem vaša vloga? A prav pri tej konkretni? Nekaj sem v bistvu, če se ne motim, sem bil samo pri skrešavi teksta zraven, drugače so pa vse ostali naredili. To je meni v redu, ker je pač, pa jaz imam zelo rad radio kot medij in mi je krasno, da se v bistvu, nevredno je, ko se je radio evolviral, ne, kot medij, za katerega bi človek pričakoval, ki je prvi nastal od teh tehnoloških medijev, da bo tudi prvi nas zapustil, pa daleč od tega se mi zdi, da je večem močnejši, ne, kot je bil, tako da sem zelo vesel, kadar sem, kadar je moja stvar postane radijska. No. Absolutno. Pa poslušate radio, kdaj poslušate radio? Jaz predvsem poslušam podcaste, kot pravi milenic, a ne? Ja, potem poslušam Ars, poslušam Val 202, različnih, pač ta klasika, avtomobil, pa potem neke oddaje, ki so mi recimo všečne. Glasbo si najdem pa že drugačno. Brala sem, da pišete, oziroma torej, da ste pravzaprav pisali, ne, veliko tudi v novomeško revijo Rast. Odlična revija. Čeprav ne vem pravzaprav, kakšna je zdaj v tem trenutku njena usoda, kako je z njo, upam, da vse dobro, ker to je bila zelo dobra revija. Je, v redu je, ima enega odličnega urednika fotografije, upam, da je še, ja, mislim, da je še vedno Boštjana Pucla, ki je po mojem en večjih, boljših fotografov trenutno. Zanimiva revija, še zmeri zelo. Tole bi vas prosila, če o fotografu ponovite, ker tega pa res nismo zdaj slišali. No. Aha, ok. V Boštjan Pucel je, se mi zdi zdaj, urednik fotografije pri Rasti, ki on je zelo dober fotograf, novomeški, tudi sodelujeva večkrat in se mi zdi, da je še vedno dobra revija, no, tako kot je bila. A pogosto hodite v Novo mesto, torej, odkodar ste, kjer nimate nobenega naglasa, mislim, a ste se tega otresli, a ste se želeli tega otresli, ga sploh ne? Ne, ne, nalaš ne, sploh ne. Mislim, ne, mogoče sem omehčal ga skozi, pač, zdaj sem pa že 17 let v Ljubljani, a ne? Malo bom več, kot sem bil v mestu. Ne, ne, se vračam, ja, ja, se vračam v hišo, v kateri sem, tam sem tudi pol pridem kdaj za vikende. Imam eno ekipo prijateljev, ki so še vedno pač dol, oziroma še vedno pač so prišli nazaj, so tem ostali, ki mi je v bistvu na nek način ta ena moja stara ekipca, kot so me že na faksu zafrkavali, da jo mama, ne, mi je bilo neverjetno, da smo v bistvu ostali še vedno prijatelji, se eni smo se razgubili, eni smo se ponovno našli, ne, tako da eno ves s tem čutam, ja, absolutno. Nimam pa tako, kot nisem patriot, nisem sentimentalno vezan na ene, ne vem, trdoglavo sentimentalno vezan na ene stvari, če veste, kaj mislim. Vidim se, da lahko živim praktično kjerkoli. No. No, sicer Novo mesto, kar nekaj gledaliških ustvarjalcev prihaja iz Novega mesta, ne, poleg vas, recimo Janez Pipan, dobro, on ni iz Novega mesta, hodil v gimnazijo. Tizo, ja. Potem Matjaž Berger, ravno tako, torej Novega mesta se morda še vedno drži nekaj tiste, ne vem, novomeške pomladi mogoče, nekaj tistega ustvarjalnega navdiha tistega časa ali tega ne. A čutite še to, recimo, če pridete v Novo mesto? Je to mesto, ki vas inspirira, ki vam kaj da ali je samo ekipca in seveda skrati? Ekipca. Ja, ne, mislim, bolj se na ta način vračam. Mislim, da bi mogel živeti tam, če bi hotel. Karkoli. Mislim, težko je reči, se zelo težko bi rekel, da me tudi Ljubljana navdihuje prav kot, ker se mi zdi, da je Slovenija, ne vem, jaz vidim pa to se zdaj mogoče sliško, da kritiziram ta mesta, ampak jih ne, ne. Zdi se mi, da na drug način gledam na navdih ali pa nimam rad klubov in scen nasploh in zaradi tega tudi novomeško pomlad, razen pač tega, da so bili super ustvarjalci noter,
ne vidim kot nekaj, kar je potrebno pač ponavljati. Mislim, da če bi bil žival, bi bil pač volk samotar, ampak ta ful čuden volk, ki se je izogibal vsem drugim, ker bi ga lahko pač pojedel z lahkoto, ker bi imel v bistvu dioptrijo, tudi kot volk, sigurno. Ampak pač rad imam svoje kroge ljudi, ki jim pač zaupam, s katerimi se dobro razumem, pač zelo sem družaben, nisem pa, ne bi pa teh klubov rad poimenoval, no, tako, mislim poimenoval, nimi, ne, zaradi tega se tudi zelo izogibam, novi dvomeški pomladi in vsem temenim zadevam. Prejeli ste Grumovo nagrado za najboljše izvirno dramsko delo in potem, to je bil Tih vdih, ne, in potem tudi Borštnikovo, tudi za literaturo ste prejeli že, torej, nagrade in nominacije, take pomembne, lepe. Torej, ne dvomim, da je to zelo pomembno, tako za v bistvu neko tako zunanjo samozavest, se iz tega ne gradiš neke notranje, tiste dejanske samozavesti, ampak tako v bistvu odpreti pa kako pot, verjetno predvidevam. Sploh v teh časih, ne, v teh časih, s tem mislim zdaj, ne vem, minulih pravzaprav 10-20 let, ko nikoli ni bilo prav lahko biti kulturni ustvarjalec. Torej, so te nagrade na kakršen koli način pomembne za vas ali je v bistvu samo dobro občutek, ko recimo ti priznajo, da je bilo nekaj dobro narejeno? V bistvu, to je na nek način, se v Sloveniji ne poznajo, razen tega, če ni nagrada direkt finančno nikjer, a ne, da bi zdaj rekel, da je pa to, kar ti postavi višjo ceno. Ne. To je čist spet pragmatičen, ne, tak vidik. Po drugi strani je pa to nekaj, kar ti mogoče vseeno, tudi če si že priznano, pa da si nekaj že naredil, spet te malo razpiha naokol, pa se kdo na te spomne. Ne? To je ena zadeva. Druga je pa čist nek svoj moment. Zdajte, mi smo, če nisi vsaj malo egota, pa ljubosumno na stvari, ki jih delaš, pa pač neko priznanje hočeš, nisi v tem poklicu. Jaz mislim, da ne. Ne? Jaz mislim, da sem upam na nekem spodnem spektru. Ni to ful pomembno, ampak se počutim vseeno prizadeti, kadar se stvari, so se slišali? Bi vas prosila, če ponovite. Lahko, ja. Kater del ta, do kje smo bili? Torej, pri nagradah, ampak uvodni del, tisti uvodni del smo razumeli, da se potem že spomni in tako naprej, ker se jim nekoliko razplanti, ne, ampak tisti drugi. Okay. Druga stvar je pa to, da pač kdorkoli je v tem poklicu, torej, da se gre neko umetnost tako drugačno, je, ima neki egota, ne, in ima pač, mislim, si ljubosloven in si, to so tvoji otroci in glede teh stvari si v neki obrambi, želiš si v bistvu, da so na nek način dobro sprejete, zdaj na kakršen koli način že, a ne, in to sigurno je en element, ne, zdaj najbrž obstajajo neki ljudje, ki me zato popolnoma vseeno, pač načeloma je zelo hitro pozabim, če dobim ali kaj dobrega, ali kaj slabega, ampak se veste, kako je, tak, pač to je nekaj, kar mi zapolnjuje večino časa in mi je najbolj pomembno in zdaj, če se nekdo pa domače in grdo povedano poserje, potem to pač boli, ne? To je vedno, to je logično, če ne bi, potem tudi najbrž ne bi se trudil za te zadeve, ne. Tako da v bistvu, hkrati je pa to hecno tudi potem, ko te, vem, če si pa recimo nominiran, pa ne dobiš, a ne, pa te kdo vpraša, zakaj ne, pa je tako, kakšno vprašanje, to se nisem sam se nominiral, ne, pač ne, ene stvari grejo čez, ene ne. Mislim, poleg tega že nominacija je eno lepo priznanje. Ja, seveda. Res noro. Zdaj ste v Mariboru. Kaj delate? Kaj načrtujete? Kako to, da Maribor? Človek je pričakoval, da boste kar veliko sodelovali z mestnim gledališčem ljubljanskim. Kako da vas je pot odpeljala v vzhodno prestolnico? Jaz mislim, da je to ena zgodba, ki je zaradi Aleksandra Popovskega. On me je v bistvu povabil in to je eno tako, bomo videli, kako se bo še to nadaljevalo. Jaz bolj v bistvu ene projekte tam delam v teatru, sem pa v bistvu do zdaj zelo, zelo zadovoljen, a ne, s tem, kar je nastalo. Tako da nima to veze z, ne, z regijo, nisem si na ta način zbiral, ne, v bistvu sem bil povabljen strani direktorja, no. Sem pa imel pač srečo, da sem pristal v eni fajn hiši za eno super zasedbo, ker sem zdaj zelo dobro delal tudi z njimi. Ne. Ampak absolutno bom nadaljeval delo z Magalejem. No. Magalej je pa neka moja najbližje, ker sem imel
ko bi tem rekel, umetniški, oziroma še vedno imam umetniški družini. A ne? Pač, ker se je tle začelo, ker so me izjemno lepo sprejeli, ne, in se zdaj se zafrkavajo, da sem njihov hišni režiser, pa se mi zdi, da je to kar ok, ti to dano. Lepo. Tako da sem zdaj malo razpet, ja. Dobro, o čem pa povejte nam še to? No? Vse vem, to je v bistvu to je intimno vprašanje, ampak dobro, kaj sigurno lahko delite z nami? Ne? O čem razmišljate? Kaj bi radi še počeli? Zdaj, tako nekoliko zavisno, ne, po pravici je točeno, nekoliko zavisno razmišljam, ste stari 35 let in je pred vami ves svet, pa imate za sabo, ne vem, recimo pet knjižnih, torej pet knjig, zbirke, romani, že zelo veliko dram, sodelovali ste že praktično z vsemi gledališči v Sloveniji, mislim, kar depresivno, ne, ne vem, je to dobro ali slabo. Mislim, toliko še lahko naredite, ne, kam, kam bi radi šli, kaj bi radi naredili, ne mislim kam, zdaj razumem, da noče so nujno v drugo regijo ali drugo mesto, da vas to ne zanima, ampak če bi imeli recimo na voljo sredstva, za katera seveda je vedno problem ne, v Sloveniji in tudi drugi je normalno. Kaj bi si privoščili tako zase, za dušo? Zdi se mi zanimivo, jaz se vse v bistvu spoh več ne zdim mlad, niti približno. Pa tudi res, da imam jaz zelo en tak hecen odnos do starosti, do staranja, do enih enih razmislekov o tem predolgo za ta, predolgo in neprimerno za ta pogovor. Se zdim kvečemo, da bi mogel mogoče bolj, kdaj prej že bolj definirati svojo pot. Ampak, če ste vidko rekla, da je še vse pred mano, bom zdaj to ful zagrabo in tako tudi delal, to je ena stvar, ker vam verjamem. Druga je pa to, da če bi imel, mislim, jaz zdaj trenutno delam v bistvu na enem projektu, ki je blizu tega, ker bi lahko rekel, moj sanski projekt je pač nov celovečerca. Ne? Zdaj, kako se bo še to točno razvilo, v katero smer, če, kako bo šlo s koprodukcijami, blabla, to bomo še vse videli. Ne? Ampak to je ena zadeva, ki me v bistvu najbolj pač drži gor. A ne? Nam lahko poveste temo, nekaj malega nam dajte. No? Je naslovil vzornik, dogaja se v eni zelo zabačeni vasi, ne, ni zelo zabačena, no. Ampak nekje v okolici Novega mesta in gre, 15-letni fant bo pa imel glavno vlogo. Gre pa v bistvu enem, o tem, kako se eni ekstremizmi razraščajo na nekih, na nekih področjih, ki jih mi v bistvu ne razumemo. No. Tako. Mislim, zaradi nerazumevanja človeške narave. Evo, tako. Nekaj to o tem, to seme ste že zasadili v vaših knjigah, pravzaprav, ne? Ja, ja, mogoče bo ta neka čudaškost, ta neka atmosfera, ja, to ste dobro gotovili, ja, bo nekje, bo mogoče najbolj prisotna do zdaj, no. Super, želim vam vso srečo, ne, pri vašem delu, ne, se vse izide tako, kot si želite in kot načrtujete. In upam, da sem v kakšni priložnosti spet srečala, ne, morda ne v istem mediju, kakem drugem, ali pa... Tako, ampak v istem prostoru, to je bilo, ja, ja, to je bilo super, ja. Celo skodelica kave tam, ki je tako. Ne, morala pet. Hvala lepa za ta prijeten in zanimiv pogovor in kot rečeno srečno. Hvala. Tako, najlepša hvala vsem, ki ste gledali in hvala vam za vprašanje.